Tako je, mi smo zelo, zelo ponosni, da lahko prvič gostimo. Tudi smo del prve etape dirke po Sloveniji. Gre za en zelo, zelo velik športni dogodek, enega izmed največjih, če ne največji ta trenutek v Sloveniji. In veseli nas, da so se tudi organizatorji odločili, da bo del trase, kot del prve etape letos peljal tudi skozi našo občino. Gre za eno veliko promocijo. Je pa res, da smo ta vikend, pretekli vikend, ki je za nami, praznovali občinski praznik občine Kungota in na nek način so to dogodki, ki smo jih složno zložili v en mozaik tega meseca junija, ki je praviloma vesel mesec v naši občini. In mislim, da nam je uspelo, da so tako mlajši kot starejši zelo, zelo navdušeni in veseli nad tem dogodkom. In jaz si srčno upam kot županja, da bomo tudi v prihodnjih letih skupaj z organizatorji lahko tvorili to lepo zgodbo tudi v nadaljevanju.